Pozdravljeni, Rado Turk. Vi ste prišli dan z Groble, boste nastopali skupaj z folklorno skupino Groble. Lahko kaj povete o vaši skupini? Ja, najprej bi povedal to, da pravzaprav prvi nastop, ki smo ga imeli, sploh smo imeli z Grobljani skupaj. Imamo nekako kar tesne stike, tako da smo bili z njimi tudi v Italiji in zdaj, ki je tale suša, so nas prosili, da pravzaprav mi tudi malo dopolnimo ta program. No, jaz sem iz skupine Rožančevi fantiči, to smo trije inštrumentalisti in pevci, mi igramo pa veteranih inštrumente, no tukaj pa kombinacijo petja in igranja. Zasedba je taka, bi rekel, kar stereotipna stara, in sicer violina, esklarnet pa kontrabas, to, kar je bilo pred pojavom harmonike. Namreč mi, čeprav igra naš Boris tudi harmonko, ampak mi harmonike ne uporabljamo, ker pa želimo obuditi ta ton in to štimungo, ki je bila pred več kot 150 leti. Zaradi tega tudi se zbiramo predvsem take pesmi in brskamo po njih. Začeli smo pa tako, da smo bili enkrat na festivalu Dudašev na Češkem in tam sem jaz našel eno knjigo po sledeh slovanskih pesmi, ki jo je 1818. leta zbral in začel zbirati po vseh slovanskih deželah Avstro-Ogrske gospod Kuba. On je bil glasbenik, je bil slikar, zelo znan češki slikar in tako dalje. No in to knjigo sem našel in smo ugotovili, da je noter veliko pesmi, ki jih mi ne poznamo. Zato smo sklenili, da bomo začeli peti. No, zanimivo je pa to, da smo mu v zahvalo za to, ker nas je pravzaprav on obudil, smo tudi v naše ime dal, če se dobro sliši, ne fantiči, ampak fantiči. To pa zaradi tega, ker je on češko zapisal v eni slovenski pesmi fantiče za jo. No pa smo rekli, ne to ostane. No, tako smo začeli delovati, zdaj delujemo peto leto, že skoraj peto leto. No in potem imamo pač redne vaje, sami si pripravljamo aranžmaje, čeprav smo zelo striktni pri pevskem delu, se držimo strogo načel ljudske pesmi. Medtem ko v tistih vložkih inštrumentalnih pa nekako pripravimo svojo priredbo, ki pa naj bi bila nekako tudi naravno povezana z tekstom ali z melodijo osnovno ljudske pesmi, tako da imamo nek tak, vsaj tako drugi pravijo, nek poseben stil, ki je danes že relativno malo slišan in mislim, da prenašamo v ta prostor pravzaprav tisto tradicijo, na kateri je potrebno razvijati kulturo slovensko na vseh področjih, ne samo na tem področju in tukaj pravzaprav je tisto, kar bi je in bo ostalo sveto in čisto izhodišče slovenstva. To nam je, bi rekel, glavna želja in upamo, da se bo to prijelo. Pojete ljudsko glasbo cele Slovenije ali samo osrednje? Ja, mi smo vseh pokrajin. Vseh pokrajinih, tako da bi rekel, zdaj smo praktično že na vsa področja. V zadnjem času smo tudi delali precej na tržaškem okolju, potem zamejstvu, ne, tudi na koroškem zamejstvu in pa v Prekmurju. Tako da, dokače pa tako, ne, veste, so določene pesmi, ki so po vsej Sloveniji pravzaprav po tekstualnosti zelo podobne. Poje cela Slovenija, ampak melodije se pa bistveno razlikujejo. Tako da recimo, če slišite, danes bomo slišali tlele, mislim, da dve pesmi, take, ki bo sta z enakim tekstom in bo melodija ena z enega konca, druga, skoraj da ne razpoznavno, ne, ampak to daje lepoto temu prostoru. Lepo, veliko uspeha. In bogatstvo. Veliko uspeha naprej. Hvala lepa. Čim dlje še delovat. Se bomo potrudili. Čim dlje še delujte. Ja, bomo. Ja, zdaj, veste, kakor je rekel naš zan izračunu, tale klarinetist prav, skupaj smo stari bil pred nekaj dnevi 210 let. Zdaj imamo pa kar pohiteti, da še kaj naredimo. Ja, hvala. Dr. Franci Hribošek, vodja folklorne skupine folklornega društva Groble. Danes boste imeli nastop. Za upokojence ste rekel, ne? Lahko povete kaj o tej smeri? Nastop za upokojence je bil zasnovan medgeneracijsko. Prišli naj bi otroci, prišli naj bi veterani, za sodelovati mislim, veterani Tineta Rožanca
In to je bilo namenjeno upokojenskem publiki, upokojencem, ki smo jih povabili v tole dvorano. Seveda je vse pod znakom omejitev, zato je dvorana omejeno zasedena s stoli, upam, da bodo pa vsi stoli polni. Otroci so mi pa žal v petek odpovedali iz znanih razlogov po šolah, ker je tveganje preveliko. Delali pa bomo mi in neupokojeni in upokojeni za upokojence. Ker zdaj ste že imeli za kulturno društvo, ne? Ja, imeli smo za krajevno skupnost. Za krajevno skupnost in za občino. Imeli smo tudi za občino v Arboretumu. To je vse bilo v našem programu dela in tako sledimo naš program in upamo, da bomo letošnje leto uspeli lepo zaključiti. Lepo nastopite pa čim več plesnih korakov vam še želim. Hvala. Hvala vam. Prva točka našega programa bodo naši gosti, Rožančevi fantiči. To je trio, vokalno-instrumentalni, angelski glasovi. Fantje so člani znamenite folklorne skupine iz Ljubljane, Žekupu, Železniško kulturno-umetniško društvo in Rožanci. Njih bo zdaj, kaj bo zapeli, bo povedal danes, če se ne motim. Potem pozorim, da se bodo pa še predstavili. Izvolite, fantiči.
za svojo budiva. To smo mi, ki pojemo ljudske pesmi z namenom, da bi stare ljudske pesmi, da bi se ohranile, ker vem, čas ni najbolj naklonjen, pa mi pomagamo pri tem, da bi stare, še ne pozabljene ali pa skoraj pozabljene pesmi, da bi oživili in na ta način ohranili ljudsko umetnost, ki veje iz teh pesmi. Ljudske pesmi so v glavnem so povedne. To se pravi, da poleg lepe harmonije, lepe melodije je potrebno poslušati tudi besedilo, ki bo ki pripoveduje o tegobah in radostih naših prednikov. Da predstavim še našo skupino, tercet, trio, kakorkoli se temu reče, in to je Boris z basom in poje tudi bas. Rado z violino in poje bariton. In še moja malinkost, Janez, jaz igram pa na S klarinet, to je tato malo klarinet. Zdaj bomo pa zapeli še eno, ja, sem pozabil povedati. Mi smo pred kratkim imeli 210 let skupaj, pred kratkim obletnico, 210 let. In seveda pri teh letih je potrebno tudi mečkan kakšen plok cegan smet in zaradi tega nam ne zamer, če si bomo kdaj pomagali z kakšnim listkom. Ne. Torej, pripoved o sranci, ki je zamrznila travco, je znana po vseh slovenskih deželah in izven Slovenije, pri vseh Slovencih. Mi pa vam bomo zapeli eno lepo o slanci in o travci iz Roža na Koroškem. Sediš vodne, ro.
Mi smo se potrudili, stolje razmaknili, maske na obrazih, moram to povedati, razkožila pri vhodih, na toaletah brisače milo in ne objemajte se, rekel gospod Jelko Kacin, pa boste vsi zdravi domov. Mi smo tukaj imeli že dva dogodka, pa do zdaj ni bilo nesreče, upam, da tudi danes ne bo. Zdaj pa še EPP. Tale nastop je omogočila občina Domžale, krajevna skupnost Jarša Rodica, hvala jim, in tudi javni sklad območne izpostava Domžale. Zdaj pa vabim na oder folklorna skupina Groblje. Ne vem, kako bo povedala, kaj bodo plesali. Folklorna skupina Groblje, Domžale. Zaplesali koroške plese in sicer jo mi imenujemo prvi rej, tudi zapel bojo pesem prvi rej, zapeli tudi so z Ljubco na jarmarku diva in dober večer Ljubo odakle. Videli pa bote plese prvi rej, obični rej, mlinček, malender. Naj povem, da so te plesi iz Roško djuna in zile. Poglejmo. Ali si se nas para
tiče, bom povedal nekaj lepega, kar se ne dogajalo. Pred leti smo se namenili v Belgijo, v Antwerpen. In Darko ni mogel z nami. Pri fantičih je pa harmonikar, ki je danes na basu, to je Boris. Jaz sem Borisa prosil, če bi šel z nami. In je šel in nas je podprl. To je bila pa v Vinkoštih. In na Vinkoštno nedeljo je organizator določil, da gremo ob 10 maš folklorne skupine gostujoče in da damo prispevek. Pa smo Borisa prosili, ker on je organist, če bi nas spremljal na orgah. Ni problema. Potem so pa zvečer slišali Nemci zanj. So prinesli note, če bi za njih špil. Ni problema, je rekel Boris. No, drug dan je pa crkveni organist se nekaj zgubil. In župnik pride do nas, če bi Boris igral. Stav ga ni, ni problema. Celo mašo je spremljal na orgah in nas in Nemce. Ampak to še ni vse. Boris je se odločil, da bo na mesto in organ in basa in kaj vse še ne igra, tudi plesal. Imamo to čast, da je naš član. On pleše pri nas v grobljah s svojo šarmantno ženo Tadejo, seveda, kadar gospa ni v gipsu. Ona ima masko, ne boste je poznala, pa po berglah, gledajte. Sedaj pa vabim fantiče na odr. Janis, pozdravljam lepo, tako da velja potem. Ja, mi bomo zdaj imeli, imamo v programu še 3 pesmi. Mogoče nekoliko o teh našem načinu zbiranja pesmi. Mi vemo, da v 19. stoletju se je komi začelo zapisovati melodije, medtem ko tekste so zelo intenzivno zbirali in tam ob začetku 20. stoletja je bila že zbirka 8000 pesmi, zbranih, da bi melodi še relativno malo. Tako da konc 19. stoletja so se začele zapisovati melodije. To pomeni, da te melodije, kaj je bilo prej, ne vemo točen, ampak nekako se da enetogradno narediti in vedeti, da pravzaprav so se spreminjale. Zakaj? Zaradi tega, ker v Sloveniji, kot je danes že predpovedal, ima praktično vsaka dolina svoj napev za isti tekst. Tako da recimo najdete v tej zbirki slovenski pesmi 36 recimo naslovov enakih in potem je tam 6, 8, 10 različnih melodij po pokrajinah. Seveda nas to razveselilo, ko smo to začeli, nas tudi bogati, zato ker s tem spoznamo potem te lokalne razlike v izražanju ravnincev, rečemo Prekmurja, potem Dolencev, Blažek, ne? Potem Korošcev, ki pa tako je zategnjene in nadijo v tem hrizoju krasno odmev tudi. No in potem tudi Primorce, ki pa imajo seveda že tudi delno vpliv italijanski, delno pa recimo bili krajine in tudi krajine in tako dalje, tako da ta slovenski prostor je izjemno, izjemno pester. No in nas to zanimanje, zato tudi iščemo take pesmi in tudi danes te, ki bomo zapeli, so pravzaprav iz te vrste pesmi tam nekje v začetku 19. stoletja. No, še nekaj našem sestavu, Jan se že prej povedal, kaj, kako. Mi imamo tako retro zasedbo, čeprav ste slišali, Boris igra harmonko, nas harmonka ne zanima v tem sestavu, zatem, ker pred pojavom harmonke so bili to običajni sestavi v Sloveniji. Kateri so neče pošli dva klarinita ali pa prekvorci, tri violine in tako dalje, ampak to je tipično za ta in tam tak zven danes, težko pravzaprav najdemo v takoj obliki. Zakaj? Zaradi tega, ker mi se skušamo držati res tistega starega načina izražanja pesmi, to se pravi, ne moramo vedeti, da bomo Slovenci za pesem dva pojma, ne? Ene je tekstualni, ene je pa glasbeni del, vedno govorimo o pesmih. Ne? No, to je tudi ena posebnost Slovenije. No, in ali pa pove tudi to, da smo zelo pevsko-pesniški narod. Ne? To pomeni to. In to je naše bogatstvo. No in tako da mi smo po tem našem sestavu seveda se odločili, da bomo šli v tej zasedbi, tudi upozorili, to ni dolg klarnet, to je kratek klarnet, S klarnet,
zato on igra v drugih, rečemo, višajka, mižajka, kar nima, ne? Ampak slišite pa prav tako tako, ne? No, tako da, to je pa za uvod, ne? Ja še to bi ga povedal. Franci, ki je tukaj govoril prej, je pravzaprav nas na prvem, ko nas je slišal meni dva, ki je rekel, fantje, pridite k meni, pa boste na našem, na našem koncertu nastopili. Mi smo se temu odzvali, a ne z veseljem, in tako da moramo reči, da je bil pravzaprav prvi botar našega sestava. Dal nam je pogum, napisal je lepo pismo na koncu in tega ste držili še danes. Moramo, je pa še ena posebnost danes. Mi smo tudi s sabo prinesli prvič CD. Ta CD smo posneli z našim prijateljem, Sašom, ki ima, tudi je mojster za tehniko upravljena in urejene zvoka. Tako da imamo pripravljeno 8 prvih izvodov našega CD-ja, zdaj smo še nikoli nadaljene zdaj, tako da je to tudi povezano z tem, da smo spet v grobljah naredili tak preskok. Pemo na kavo. Pemo na kavo. Samo še ena podrobnost. Naš prvi nastop, o katerem je Rado govoril, je bil na tem odru, tule, v grobljah. In tako se pripravljamo. Najprej bomo zapeli in sicer možno gledati. Naša mati kuha kafe, to je istrska pesem. Govori o temu, kava je pravzaprav v vseh ognjišči bila vedno najboljši veliko dodatek k prehrani dneva, pomerjevalna sredstva, da me kava ne bila vedno na razpolago. O tem tako jaz sem govoril. Potem bomo zapeli trije kovači. To je pesem iz področja Dolenske, verjetno tam v Kožurju Mreka, ker so bili tudi kovači. Prvi kovači so bili posobne, ker vsaka vas jih imela. No, ampak ta pesem govori o kovačih, ki so bili zelo navihani in seveda je v mestu prišlo do problema z dekletom. No in potem se bomo pri zadnji pesmi spet povrnili na Kras. In sicer to je pesem, ki jo je slišal Boris, jo je takoj notiral, zapisal in smo se potem eno prvih pesmi lotili. Je pa igriva pesem, tako da na televiziji včasih piše za ogled predstavljene, morajo 12 let nekaj imeti starši zraven. Prosim, da to pesem tako razumel.
vsi trije so mi dete zakovali, da ne morem do nje do nje. So mi dete zakovali, da ne morem do nje. Pa bo pikal, bom sekal, do Sam yo pelo, pa kuli.
pasva se smejala in si rekla, da ja. Si tako, si tako, si so bila li tako.
tole krasno ozvočitev, ker je prvič, da so se Rožanci dali ozvočiti, je pa kriv Saša. Hvala mi. Se vidimo 17. aprila na otroškem festivalu na tretji povrst. Mi bomo pa zdaj nekaj zapeli in prosim, ker zapojte z nami. Na to je ena ročna noč.